Ne, lej, jaz sem šel na morsko školko, sem šel. Ja. To vem, da sem šel. Ja. Dobro, pa ti je ušlo, a ne, siguren, tako vedno. Ne govorim ti tega! Ja, koga pa poj? No, mislim, je, sem ne govorim ti tega, lej. Ja. Jaz sedim. Ja. Sedim na školki in se vzamem te najbolj svež morski list. Ja, pa daj, kva to mene briga, ja, ta morski list, sem še povedal, kva je bilo. Ja, kva te briga, poslušaj me, pa ti jih bolj pa boš videl. Ja, pa povej. Ja, no, glavno, not piše, ja. Not piše, da bomo delali vse do 140. leta. A ti mene za vrat malo vlečeš? Ne, me polš prehiti, če se ti lažem. Pa kaj mislijo, da živimo 500 let ali koga? Ja, to pa to ni vse. Prvok leti lopovi, že tako nimam za 5 gramov sardel, to je pa še to. To ni vse. Koga pa še? Še za polovico nam mislijo zmanjšati povodnino. Koga? Ja. Povodnina? Ja. Morski pes jih nima rad, že tako sem vas skušam, poglej, koliko mi je že zdaj prevelik ta oklep, madonna. Ja, kaj bo še lepoj? Pa se v redu, boš lahko imel podnajemnike not, evi.